gledalke in gledalci, čas je za skok v šport. Danes je z nami Gal Novak, nogometaš Zagorja, ki bo skupaj s soigralci ta konec tedna začel spomladanski del prvenstva. Gospod Novak, dobrodošli na našem studiu. Hvala lepa. Začnimo najprej pri jesenskem delu sezone. Ekipa je po 15 holih na četrtem mestu. Zdaj, tisti boj za prvo mesto je točkovno malce oddaljen, skrbi z obstankom pretiranih ni, kako ste kaj zadovoljni z tistim, kar ste upravili jeseni? Ja, moram reči, no, vedno smo ciljali, da na vsako tekmo, da probamo čim bolj, itak vsaka tekma se štarta, da se zmaga. Ampak ja, zavedamo se naše situacije, ne najbolj rožnate z igrišči, z igralskim kadrom. Tudi zdaj izmenjavo trenera, recimo, to je vse recimo vplivalo čez sezono na nas, no, in je tudi postil pol vtis, kaj pol na konc tista mehna razlika med vrhom pa tem, kaj smo zdaj. Ko se zdaj nekaj mesecev kasneje ozrete, katere tekme vam je morda najbolj žal? Moram reči, da nobene ravno konkretne, ampak ogromno je bilo situacij z tekmah, ko si bil blizu, pa je tist mehna stvar zmanjkala na koncu, mogoče, če bi malo boljš bilo. Pa pa se malo to, če bi, če ne, in pa nekako kar vseeno bi lahko rekel. No. Nekateri tekmi se vam zdi, da ste pokazali največ, pa ni nujno rezultatsko, ampak tako z igro, da rečete, to smo pa res odigrali, tako kot je treba. Moram reči pa nekako, bi rekel, no, proti vsem boljšim ekipam. No. Nekako moram reči, da je ta ekipa nekako se boljši je nasprotnik, večja je motivacija in pa tudi pol večji je trud. Recimo, to nam je bilo vedno, da proti boljšim ekipam smo se vedno, se ni bilo treba bati, smo zmer zelo agresivno šli v tekmo. Vedno je bilo pa pol, tako da Ivančna, Gorica, tudi proti Bledu smo vedno dobro se jim zoprstavili, pa tudi dobre zmerne rezultate imeli. Ja, to je načeloma, no. Vedno smo imeli pa probleme z bolj nižjimi, rangiranimi ekipami. Mislite, da je to samo motivacija ali kaj v slogu igre takšnega, da vam slabšimi nasprotniki, da težko prebrate obrambo? Mogoče tudi to, ja. Imamo tudi, daj pa kdaj, to take tendence, da se v bistvu prilagodimo igri drugim ekipam. Probamo v bistvu in potem, kakor je standard, se malo pade, tudi pol avtomatsko mi pademo z njimi. No, ekipa je zdaj v zimskem prestopnem roku doživela nekaj sprememb. Popeljite nas skozi njih, morda skozi igralna mesta, kako vidite vse skupaj? No, zapustil nas je v sceni izmed glavnih igralcev Denis Bašič na štoperskem položaju. Zamenjali smo tudi trenerja, ravno zdaj, parimi tedni, je prišel gospod Škofca. Prišla sta pa tudi, v bistvu so prišli trije, vezni igralec Aljaž Tot, Jaka Kuhar napadalec in tudi napadalec Ivica Perič, ki je že bil pri nas. Kako ste kaj zadovoljni z novinci? Gospoda Periča poznate, poznate tudi zagorski navijači, ostali dva? Ja, zelo delovna igralca, dobra karakter, mislim, da se je zelo dobro upeljala noter v ekipa, no, mi smo jih tudi sprejeli z odprtimi rokami, tako da do zdaj še nobenih pritožb. Denis Bašič je imel zelo pomembno vlogo v vaši ekipi, ne samo v letošnji sezoni, tudi prej. Vi ste branilec, vi ste eden tistih, ki boste morali nadomestiti njegov manko. Kaj pomeni njegova odsotnost? Predvsem poleg tudi teh njegovih kvalitet, ki so bile očitne, tudi je bil en izmed voditeljev ekipe. In avtomatsko, ko tudi v preteklosti, ko smo dobili malo starejše člane, recimo Gracar, Burja, tudi Vozu, se je vedno poznalo potem, da nekako poleg kvalitete nekaj treba zapomniti tudi to lukno v garderobi, v nove vodje, da pristopijo gor in zapomnijo pol to. A vi ste še kar še vseeno predvsem let nogometaš, kljub temu pa imate že kar nekaj članskega staža za seboj, ste že eden od tistih, ki ima v garderobi več besede ali ne? Za zdaj še ne, ampak počasi upam, da se bomo dvignili vlogo pa začeli uveljavljati se enako to. Ja, jaz, ko se tako razpomnim svojih igralskih dni, potem, ko sem pri, recimo, na sredinih treningih igrali stari proti Bladevi, si pri 22-23 letih kar naenkrat uvrščen v starejšo ekipo. Ja, ja. Se človek malce zamisli na tem, kako čas hitro teče. Omenili ste novega trenerja. Sredi priprav, zaradi neke situacije v klubu, v kateri vas kot igralca ne bom spraševal, se je trener zamenjal. Na mesto Tadeja Grčeva je prišel Toni Škofca. Kakšne so razlike v njunih pristopih? Drugačna trener je definitivno.
tudi drugačna taktika, moram reči, da je veliko bolj taktike upeljana na tem. Smo zelo zadovoljni, vsaj jasno, sem zelo zadovoljen z njegovim pristopom. Pogoji so taki, kot so, ne, o tem se je že veliko govorilo, ampak poskušamo, no, kar se da, trenirati trdo, dati maksimalno, no, na treningih in na tekmah potem. Glede same postavitve, je bilo kaj razlike? Ne veliko, no, ker tudi kot je bilo že v prejšnjih sezonah, je bilo v bistvu kader bolj kot ne nespremenjen, zelo dokaj redek in razen mogoče, če tako rečem, pokrpati par stvari, se potem ni prišlo do nekih velikih taktičnih sprememb. Omenili ste malce bolj taktičen pristop, to se pozna najbolj tudi na treningih. Kaj pomeni več postavitev, več dela v prostoru? Kako to izgleda na treningih, recimo? Ja, recimo, no, mogoče malo manj bi rekel, fizike. Ja, fizike, malo bolj postavitev, komunikacije, razlaganje različnih taktičnih sprememb, postavitev, presinga, take stvari. Igralcem to najboljš kar paše? Ja, zelo. Mislim, spremembo smo kar pozitivno sprejeli, no, moram reči. Pa bomo mu dali vso možnost, ki jo ima, da se lahko izkaže, pa da damo čim več od sebe. No. Priprave so bilo torej malce specifične, polovica z enim trenerjem, polovica z drugim. Kako ste kaj zadovoljni z opravljanjem? Vedno je lahko boljše, no, ne bom lagal, ampak tudi, kot sem že prej že ene trikrat omenil, zelo glede situacije, glede terena, negotovosti. Ampak ja, mislim, da smo, no, kakor smo začeli, zdaj z novim trenerjem smo potem začeli v pozitivno smerno, moram reči, da krivulja kaže gor, no, vse, to je moje mnenje. Letos niste bili na morju, ste kaj razočarani zaradi tega? Malo smo, no, to ne bom lagal, to je zelo nepomemben, ampak dogodek, ki se ga vsi veselimo v klubu, no, ampak ja, zaradi takšnih in drugačnih razlogov se letos nismo odločili, da bomo šli. Ja, se bo pa team building delal nekje drugje. Ja. Če se zdaj odremo proti spomladanskemu delu, ki je pred vrati, kakšne cilje ste si zadali? Če takole opišem za gledalce, ki ne vedo, recimo prvovrščeni Bled ima 37 točk, Ivančna je druga, 35 točk za Gorje četrto, mislim, 24 točk, 25, če se ne motim. Torej, nekako prvo mesto je malce daleč. Kje želite biti na koncu sezone? Ja, vedno je dobro, no, sanjati v prvo mesto, ampak ja, te možnosti so bolj kot nerealne, ampak mi se ne osredotočamo veliko na to, mi se osredotočamo, da čim bolj odigramo, da smo pri vrhu, da vsako tekmo poskušamo zmagati, da potem vidimo, no, kako bo, se pravim, kakor po vse verjetnosti v drugo ligo ne bomo šli, četrto tudi ne, tako da je bolj kot ne samo za dobre tekme, dobre treningi, dobro vzdušje, to je v bistvu glavno pri nas. Če boste na koncu sezone videli četrto mesto za Gorje, boste zadovoljni ali ne? Ne bom razočaran, bom zadovoljen, no, vem pa, da lahko tudi ciljamo više. No, zdaj, prva tekma spomladanskega dela, igrala se bo doma, Ivančna Gorica, eden od pretendentov za selitev v drugo ligo. Kaj pričakujete od srečanja? Trd dvoboj, moška igra, tudi po mojem kar velik pressing na strani Ivančne, ker oni imajo več zgubiti kot mi, no, mi smo bolj kot ne brez pritiska tukaj, oni lovijo Bled in s tem tudi drugo ligo. Tako da ja, ampak jaz sem samo zavesten v našo ekipo, da bomo zmagali. Zdaj, ko je nov trener, najbrž tudi malce drugačen pristop. Ko takole razmišljate o Ivančni Gorici ali pa tudi recimo o Bledu, je v tej ligi recimo sploh za eno ekipo, kot je Zagorje, ki vendar za ta nivo ima neko kvaliteto, koliko se sploh obremenjujete s nasprotnikom, igralci? Omenili ste prej, da je motivacija proti ekipom z vrha seveda malce večja, ampak recimo zdaj, če pride Ivančna, je vseeno malce pristop malce drugačen, kot če bi prišla recimo Žiri. Ja, definitivno, mislim, tudi veliko je takih hip, recimo kot naša, ki se kader ne spreminja veliko, tako da se tudi veliko nasprotnikih in sportnih igralcev se pozna in se približno že ve, kateri bodo poskušali več dati od sebe, kateri malo manj. Ampak ja, načeloma se mi ne ukvarjamo, ker vedno je bil tukaj ta pogovor v naši ekipi, da ne glede na to, kak je nasprotnik, če smo mi 100% oziroma če mi damo 120-110%, 100%, karkoli že je, da imamo vedno možnost za zmago.
No, ravno Ivančna Gorica je bila eden od tistih klubov te lige, ki pa vendarle je predvsem menjal kader. Ne poznam zdaj situacije po zimi, ampak ja, oni vedno sestavijo neko perspektivno ekipo, ki pa je morda še največja neznanka od vseh. Ja, to je ponavadi, ja, ravno ta Ivančna Gorica je tukaj ta, bi rekel, neznanka. Neznanka je drugačna. Ja, oni vedno, to je kot kakorno v jesenskem delu, kakor za spomladanski del, potem vedno rotirajo, tukaj je predvsem prisotna njihova ta večna želja, da pride v drugo ligo, no. Čim hitreje, ker se da, nimajo glih veliko potrpežljivosti, kakor se vidi pri tem, vedno je ta ekipa mlada, z mladimi, ki so igrali to prvo mladinsko, prvo kadetsko ligo, ki se hoče dokazati, vedno je v bistvu bolj tako, no. Ja, Ivan, še tudi poznam malce situacije, vem, da tam recimo velik problem, da ni domačih igralcev. So bile tudi sezone, ko niti en igralec ni bil iz Ivančne Gorice, ampak to so problemi drugih klubov. Omenili ste, da pred letošnjo sezono je ekipa vendarle izgubila nekaj pomembnih členov, šlo je nekaj pomembnih igralcev, ki so recimo nekateri tudi več kot desetletje bili stebri te ekipe, recimo govoriva o Nejcu Vozlju, ki je tudi predsednik kluba, Mihi Gracarju, odličnemu vratarju s prvoligaškimi izkušnjami, Aleš Burja, ki je tam na sredini bil že skoraj inventar kluba. To so bili zelo pomembni igralci. Kako ste to sprejeli v garderobi in tako, kot ste omenili pri Bašiču, kako težko je bilo zapolniti to vrzel, ne samo na igrišče, tudi v slačilnici? Ja, moram reči, da najbolj se je poznalo v garderobi, kakor na igrišče, vsaj v mojem mnenju. Vendar to je vedno enaka zgodba, starejši, še posebej v teh ligah, ki ni ravno taka profesionalnost, je vedno podarek na družino, na službo in ko pride do določenih let, se vsak odloči za svojo življenjsko pot. In so odšli, ne zamerimo, ne nič jih spodbujamo, so naši prijatelji. To luknjo pa je treba nekako nadomestiti, se pravim. To je vedno bilo, vedno bo. Treba je samo pač najdeti nekaterega, ki bo stopil više, recimo to je zdaj na nas. Smo malo mlajši, mogoče še ne letos, ampak čez leto, dve, tri mogoče, da postanemo to, ker so oni bili v smislu vodi ekipe. Kapetanski trak je prejel Tomaž Nahtigal, tudi dolgoleten igralec z bogatimi izkušnjami. Se znajde v tej vlogi? Ja, se. Dobro se je ujel. Vsi ga podpiramo, ima glas, ima avtoriteto, tako da ni problema z teh strani. Ravno to, pred sezono bi si težko zamislil, da bi trije bolj pomembni glasovi recimo odšli, tudi ko spremljam tekme. Gospod Vozov je tudi kot predsednik, ima svojo težo. Potem Miha Gracar, že tako odličen vratar, potem še zelo glasen na igrišču. Aleš Burja je tudi zelo pameten, inteligenten igralec, tudi sam trener. Tako da, v bistvu, če lahko tu podam malce svoje mnenje, ste zelo dobro zapolnili vrzel ostali igralci. Še eno vprašanje za vas kot igralca, morda malce nehvaležno. Na koncu pretekle sezone je predvsej duhov borila situacija okrog navijaške skupine Crazy Boys. Nek incident se je zgodil s sodnikom, tudi v tej priložnosti velja poudariti, tudi sama navijaška skupina je potem veliko naredila, da se je situacija rešila. Zdaj, kot igralec, najbrž bi se želeli to podporo, klub se je nekako malce distanciral od navijaške skupine. Kako vi gledate na vse skupaj? Vem, da je težko, ampak... Vse je zelo grda zadeva, ki se je naredila, na katero nismo imeli vpliva, ampak kar se je zgodilo, se je zgodilo. Mi smo zelo uživali v podpori vedno v navijaški skupini Crazy Boys. Vedno so šli povsod z nami, kamorkoli smo šli. Tako da definitivno jih želimo, da se vrnejo. Seveda je razumljivo, da so ene določene reakcije in posledice tega, kar se je naredilo, ampak upam, da se bodo ponovno združili, da bodo ponovno prihajali na tekme in navijali za nas. Ko takole srečujete člane navijaške skupine, kaj teče pogovor o tem, kdo apelira na vas, kaj? Mislim, da ta zadeva je bolj kot ne pospravljena pod preprogo, če lahko to rečem. Stvar je bila, kar se je zgodilo, probamo iti naprej, da bo bolje v prihodnosti. Tudi razumem, da je za igralce težko. Na eni strani klub, na drugi navijači, če te dve strani nista povezani. Igralci ste nekako vmes. Treba biti kar malce političen včasih. Najbolj zabaven svoj igralec? Ali pa najbolj glasen, najbolj nor svoj igralec? Bi rekel po mojem, ker Tilen Mlinar. Zakaj?
Vedno, vedno vesel, vedno pripravljen za šalo. Drži vzdušje v garderobi, nam tako rekel. No. Je pač tak tip človeka, ki ne, ki se na njega zaneseš, ampak ki vedno kaj lahko naredi, da bo zanimivo, nikoli ni dolgočasno. Ja, skrbi za zabavo. Ja. No, Zagorje ni vaš prvi klub, vi ste doma iz Litije, tam ste tudi začeli. V mlajših selekcijah bili član ljubljanske Olimpije. Na to kadetski in mladinski staž preživeli pri Trboveljskem Rudarju, na to prestopili v rivala Zagorje. Ko se zdaj ozrete na to svojo nogometno pot, ko se spomnite določenih časov, kako gledate na to? Ja, vsakem klubu sem hvaležen, ki sem lahko treniral in igral. Pri Litiji seveda začel, potem v Ljubljano, tam se na koncu ni šlo glede igralnih minut in vsega, zato sem potem odšel v Trbovlje, potem se je tam preživel 4 leta, zelo dobra leta, zelo užival. Potem je prišel za prestop v Zagorje, bilo je težko, ne bom lagal, no, bilo je malo mi težko, ampak ker je seveda takrat bilo veliko večje rivalstvo, kot zdaj, Simone, ampak moram reči, da sem zelo vesel, da sem prestopil v Zagorje, sem mini žal, no, tako pa nekaj. Če to kaj velja, vi ste bili eden tistih, ki se je prestopil recimo iz Rudarja v Zagorje tudi znov obnašati, znov zadržati nek nivo, tako da so vam navijači v Trboveljah, mislim, da še danes za to niso vam hvaležni za prestop, ampak vas vseeno cenijo in spoštujejo, kar ni recimo slučaj pri nekaterih drugih igralcih. Ampak pustimo zdaj to. Vi ste bočni igralec ali pa branilec, tudi više ste že kdaj zaigrali, ampak sedaj, če pogledate po najbolj uveljavljenih bočnih nogometaših ali pa štoperih, po kom se najbolj zgledujete, kdo vam je najbližji? Ne vzornik, ampak... Moram reči, da me je kot malo, ko sem še mlajši, me je navduševal Filip Lam. Me je zelo navduševal po njegovi mirnosti, predvsem taktični postavitvi. Bil je voditelj, bil je bolj kot ne najmanjši v ekipi, vendar je bil voditelj. V istem smislu kot recimo, no, je bil eden izmed mojih idolov, recimo Gennaro Gattuso, enako majhen, vendar zelo vendar srce ekipe bi lahko rekel. No, in to bil Lam na podoben način, no, kot en vodi ekipe. Vam tudi zelo inteligenten igralec, lahko igra na različnih igralnih mestih, tako kot vi. Kaj pa štoper, koga najbolj cenite? Štoper? Bi pa mogel reči, zelo težko zdajle. Najbolj mi je všeč, ko gledam isto njegovega sonarodnjaka Hummelsa Masa. To je zelo zanimiva izbira. Mislim, da še nisem slišal tega igralca, da bi takole kdo ga izbral. Greva zdaj še malce na druge teme, povezane so športom, ne popolnoma. Za kateri evropski klub navijate? Za Chelsea. Chelsea? Že od malih nog ali? Ja, že od malih nog, bolj ko ne. Bil je Milan vmes malo, ampak potem je Chelsea prevladoval. Zakaj ste se zaljubili v Chelsea, če lahko tako rečem? Pa moram reči, da ni bilo ne vem, nekako nobene posebnega razloga. Ko si majhen, si videl dva kluba, ki sta igrala in si ene ti avtomatsko bolj všeč. Tako nekako sem se tako potem navezal na Chelsea. Sem mislil, da ima kaj povezave z Litijo, pa Modro Barvo in tako naprej. Ne, je pa dober razlog. Ne, domač klub, ne, vedno ostane matični klub. Poleg nogometa, katere športe še spremljate, za koga navijate? Moram reči, da zimske športe zelo rad spremljam. Spremljam potem tudi tenis zelo rad. Kdo je vaš teniški favorit? Vedno bil Novak Djokovic. Nikoli Federer ali Nadal? Ne, zelo sem cenil. Nadal, ko sem bil majhen, ga nisem maral, ampak zdaj sem je prirastel. Ne vem, vedno je bil, vedno, ko si gledal, vedno, ko si bil majhen, se spomnim, vedno velikih final, ki so bili te trojice, ki še zdaj kroji teniški vrh, Djokovic, Nadal, Federer. Ne vem, nekako podobno kot pri nogometu, da en mi je bil bolj všeč od druge in od takrat naprej sem za enega navijal in... Ste ostali zvesti. Ja. Zdaj, ostali športi še, omenili ste smučanje, omenili ste tenis, kaj pa ekipni športi? Košar, ko gledate, kaj je Dončiča zdaj? Zelo rad spremljam ameriško ligo NBA. Ostajate kaj po noči ali zjutraj highlights? Tudi. Tudi po noči, no. Sem vse svoje ista na tem. Zadnja knjiga, ki ste jo prebrali? No, če bi glih zadnja knjiga, ki sem pa jo prebral, je pa... Mislim pa, da je...
norska mitologija. Sem zelo rad, zelo rad, zelo rad imam zgodovino, no, in vedno me je privlačila ta skandinavska kultura, recimo. Tud, bi zelo rad šel do tenkrat to si pogledati. Potem Tora ste gledali najbrž, ali ne? Ne, nisem gledal. Vas zanima nasploh mitologija ali samo ta nordijska? Tudi druga mitologija. No, kot mlad sem zelo prebiral knjige o tisto. Imam tudi grško mitologijo. Uh-huh. Zelo vedno me je pritegnilo na ta del zgodovine. Mislim, da vemo, o kateri zbirki govorite. Glede grške mitologije, morda knjigo, no, tudi če imate, imam nek zbornik, no, če vas morda je zanimalo, prekontaktirajte. Mitologija, ja. Zanimivo, ne, ko človek takole prebira, še da potem vidi, koliko je to vse imelo izvor v nekih tudi današnje religije ali pa današnje politične osvetitve, današnji pogledi na svet. Potem vidiš vse povezave. Tako. Najlepši film, Ditor ali? Ne. Hateful Eight od Quentin Tarantino. Poznam film Quentin Tarantino, ste oboževali s njegov? Ja, zelo, zelo zabavne filme, uživam v gledanju njegovih filmov. Najlepša TV serija? Peaky Blinders. To pa ne poznam. Mafijska serija v 20-ih, 30-ih letih 20. stoletja v Angliji. Ne poznam, se bom pa informiral. Kakšno glasbo najraje poslušate? Trenutno, bolj ko ne poslušam vso glasbo, no, zelo rad hodim na razne koncerte in vse. Moram reči, da trenutno se mi najbolj posluša Midva. Midva? Res, katera pesem vam je najbolj všeč? Verjetno Sveta Margareta. Mi smo kar, to je tudi že band, ki ima že kar nekaj kilometrine, kako ste prišli do njih? Moram reči, ko prvi začneš hoditi ven, bolj ko ne hodiš na vse, ne. Da čim več pogledaš in nekako smo enkrat šli na Midva in so me, ne bi rekel, očarali, ampak smo bili odlični, sem začel poslušati njihove muzike in potem nekako se je potem začela to spremljanje, kje imajo koncerte in te razne stvari. A zdaj ste kar njihov, tako hodite po koncertih, gledate, kje imajo odlično. Če bi imeli vse finančne in logistične možnosti tega sveta, bi se preselili iz Slovenije in če bi se, kam bi se? Če bi se že mogel preseliti, bi nekako bi rekel bolj, kot sem že prej omenil, ko me je zelo bila všeč mitologija, recimo to skandinavske države, recimo, ali pa kake Škotska, Irska, mogoče Anglija, da bi tam predvsem zaradi tega, tudi pa zaradi nogometne kulture, no, ki imajo tam, je zelo fascinirano. V tople kraje pa vas ne vleče. Tudi, ampak samo za počitnice. Ja, ste bolj za malce bolj zmirno klimo. Ja. Če bi lahko šli na kavo oziroma kosilo večera s katerakoli znano osebnostjo na svetu, ni nevjeno, da je to športnik ali športnica, kdo bi to bil in zakaj? Težko, ampak verjetno bi bil kak nogometaš. Mogoče eden iz mojih modelov, mogoče tudi, ki sem ga omenil, Gattuso ali pa Lam, mogoče. Samo da bi probal razbrati, kaj je v njegovi glavi, kaj se vse to odvija, njegove mišljenje o nogometu, ki ga tako rad spremljam. Da vidim, kaj te geniji potem resnično mislijo. Kaj pa ženska zvezdnica? Imate kakšno filmsko igralko, priljubljeno polko? Mogoče. Zdaj ne moram spomeniti. Kjera bi mi prišla na misel. Če ni nobena tako izpostavljena? Ja, nobena, no, in tako izpostavljena. Gospod Novak, hvala lepa za ta prijeten pogovor. Hvala vam. Želim vam veliko uspeha, zaenkrat Zagorje v spomladanskem delu prvenstva, veliko uspeha v vseh nadaljnih nogometnih izzivih in seveda tudi v vseh zasebnih zadevah. Hvala lepa. Gledalke in gledalci, to je bil Skok v šport. Hvala za pozornost, se vidimo spet čez 7 dni, do takrat pa srečno.